Študijski program druge stopnje Management v zdravstvu in socialnem varstvu je interdisciplinarni študijski program, ki ga fakulteta izvaja v sodelovanju z Univerzo v Mariboru, Fakulteto za organizacijske vede. Sodobni management omogoča razvoj modernih, uspešnih in učinkovitih organizacij na različnih področjih. Študenti pridobijo poglobljena znanja na strokovnem in znanstvenem področju managementa v zdravstvu in socialnem varstvu ter prevzemanje odgovornosti za vodenje najzahtevnejših delovnih sistemov. Ob tem spoznajo posebnosti, ki so prisotne na zdravstvenem in socialnem področju, to so pacienti, stanovalci socialno-varstvenih zavodov ter zaposleni. Diplomantom omogoča kompetentno in fleksibilno vodenje in upravljanje na strateškem in operativnem nivoju ter organizacijsko spreminjanje delovanja zavodov glede na zahteve in spremembe v okolju.